Rise and shine, let's go. Jo, kje si, kaj zdaj? Prvi udeleženec iz leta, Gašper Gubanc, znan tudi pod imenom Lil Glizzy. Zdaj gre pa zares, ne? Zdaj ni več poti nazaj, to je to zdaj. Zdaj gre z mano, ne? Stano, tle doma. Evo, tle sem naštimo, že par stvari, staro imam pa še gor. Vse, kar mu je uspel prinest, je, so tele žabe, rukavice, ta podkapa pa te hlače, ne? Mislim, če bi šel ti sam, ne vem, če bi preživil, no. Brez mentorstva, ne. Ja, res ne, dobro imam tebe. Najbolj potrebno oprema je fucking sabo. Ja, odpirač tudi naš vidim, ja. Ja, tem treba. Proper, stavo pa ni heca, ega. Jaz bom cel vin spil sam, stavo. Ok, deva zdaj izropat moje omare oblek, da te opremimo, ne. In še drugi pohodnik prišel, kje si? Tisti, ki ste gledali prejšnji video, Martina že poznate in tudi tokrat mi bo pomagal pri snemanju. Jo, jo, jo. Evo, smo že skoraj spakirani. A vštiho! Ok, zdaj gremo prvo v Vodice, še ene krple prevzeti, pa pa gremo na Štajersko danes, a ne? A bo. Pa jaz dobu, ne, lopaje. Sam dobu. Cesta v Trnavlija, toward Mariborska cesta. Evo, zdaj smo prišli v Celje in je rekel Glizzy, da tle enega pozna, ka v neki mesariji dela, tako da bo... Bo zrihtil bikova jajca. Tako da nam bo mogoč lahko uspel zrihtati večerjo, a ne? Eto, še po meso, ne? Jep. Kaj mi je pa ti zginul? Glizzy? Glizzy? A, tle si. Mamo, tri steak. Kva so zel to? Argentinski steak. Pa ja, vse kao bomo. Se te najjače. Kje pa je on tvoj friend, ko si rekel, da lahko zrihta? Ha? Kje je on tvoj friend? Kaj zdaj? Najavla si mi. Najavla se. Maybe call je on svoje živali Gor je bo cela norišen, saj. Sploh ne najdemo placa za parkiranje. Ne da se sploh fulet, normalno. Damn. Gremo en rally, tlele. Koga piha? Kam se piha? Kole bo pihal, zdaj še je cel radiš. Oh, me bo šest odpadla. Jaz bom prižgi avto. Ti imam prižgi avto, pa za hajci. Martin je bil že prej oblečen, tako da je šel zdaj ven po stvari, pa nama prehrano muke. Pač res ga piha. V takih razmerah pa še nisem bil iskreno, tako da. Tam si ti mene propelil, stari. Ne gremo, dam. Kaj je bilo obljubljeno? Lep vreme. Lep vreme, ja. Ok, zdaj Martin je nažalost pozabil gojzarje pred mojimi vrati, tako da jih nam bo... Nekdo pripelil. Jo, ej, evo, bo oči pripelil gojzarje. No, super, ej. Čez dve ure. Ni neki vzdušja v temle avtu zdajle. Ne. Pač, piha kot pri norci. A ne? Jaz sem pa tudi videl gojzarje, da, mislim, videl so mene čevle pred vrati. Sam nisem pomislil, da lahko bili tvoji gojzarje. Jaz bom to spal, stajstvo. Nekaj pa ste brez mene. Glizzy zdaj globoko obžaluje, da je šel zraven, a ne? Ne, ne. Gremo. Gremo. Ok, zdaj plan je tak, tlele blizu je ena gostilna, tako da smo se odločili, da bomo tele zbrali vse stvari, ki jih imamo, pa jih odnesli do tja. Torej je pa bil podvik, a? V uni gostilni smo se preoblekali, zdaj smo prišli nazaj v avto, kjer bomo počakali mojega očija, da nam pripele gojzarje od Martina. Evo, moj ati je lih kar pripelil. Tam je. Živjo! Kaj? Minus 8 stopin, sunki do 56. Zdaj ste v avto čekali? Ne, šli smo v gostilno, pa se spravi, mi smo zdaj na red, mi zdaj gremo takoj. Hej, hvala, adio, se vidimo. Čau.
Okay, let's go. Zdaj se očala gor. Sem vedel, da bi za nekaj prav prišla ta očala, stari. Drugač dost pametno, da si jih sabo vzela. Sam, ko ne vidim po k***a, ko se mi rusi. Sam, ko vam zmanjka mesa, bomo tega snemalca pojeli. Ja, preveč je koščen, niglih mastan. Ti za res. Ja, mogoče. Mogoče po trebuščku bi lahko kaj pobral, dobro. Simo! Lej to, stari. Ne rabimo tako, ki dela to. Ačmo se naseliti tole barakico, a? Ej. To bi zgleda kot ena ona glamping hiška, a ni? Ja, ja. A kdo doma? Pa ven ga. Tikec. Ja, plan B, a ne? Plan B, če se slučajen... Če se slučajen karkoli zgodi, plan B. Gremo naprej. Ajde, ajde, še malo, no. Še malo. Survivori. Grema, grema. Ej, tole kar v redu zgleda, drgač. Tole polje, jaja, jaz bi tlele bil. Ka je malo odmaknen od teh smrek. Ka ne smemo biti pod smreko, da nam kaj ne zleti na glavo od snega, ne. Tam bomo bili, evo, tam na sred, direkt. Evo, Martin že piči. Točno tam. Kako si to zategnil, stari? Daj, Martin, nakaš mu. Kaj zdaj, bomo usposobili to lopato ali ne bomo? Ajde. Sam odvijaš, simpel kapasel. E, to je to, zdaj pa spet zategneš. Evo, skupnimi močmi, a ne? Ajde! V slogi je moč, kaj ne? Gremo. Ajde, gremo, gremo, kopat. Kopat. Paradničko delo. Zdaj pa fizičko delo incoming. Naredil bomo zavetje, ko sem ga že enkrat sam naredil, oziroma z domnom takrat, reče se mu Quincy po angleško. Na kup bomo zmetali zelo, zelo veliko snega, pa bomo počakali, da se bo le ta sesedil in potem bomo v njega skupali lukno in to bo naše zavetje. Zdaj pa mislim, da je dost vloganja in da je čas, da grem po lopato pa ima grem malo pomagati. Kaj pa ti, te malo disconnectal. Ej, težko. Od 1 do 10, koliko je težko? Ne, ne, gremo naprej. Žajmo! Daj, daj, daj. Da vidimo, koliko smo že naredili. En kupčak je že. Evo, Gašpre je malo noge zazebil. Sem mu dal še dvojne štumfe dodatne, tako da zdaj bi mogli biti boljši. Če greste z vidom, kdaj takole na izlet, si dajte 5 štumfov gore. A bo? A so v redu zdaj prsti? Zdaj me na roki zjebe. Zdaj te pa na roki začel. A pa imaš premočene rokavice, za kaj te zjebe? A imaš premočene rokavice? Nima premočene, sam jih kužac je. Maybe, res. Ok, zdaj je pa čas, da začne dolbst lukno, tale kup snega. Bom kar šel jaz nota prav, pa vmetil ven sneg, ko imam še nekak najbolj nepremočljiva oblačila, predvedevam. Dobar tek! Snežaka si ven vrgu, stari. A? Snežaka si ven vrgu. Ja, njegov spodn del. Zdaj pa še glava. Ne čutim več nog pa rok. Sam še tak gib lahko delam. Ne čutim več. Zdaj si NPC rato. NPC. Op, op, op. Niti še zmanjkalo energije.
Dobro smo naredili. Dobro smo naredili. Good job. E tako zunce čist noč ne sliš, kva govoriš. Ej. Pravim, da me bo klaustrofobija. A si klaustrofobičen? Yeah. A ja, enoč pa boš mogel pa zunc spet, ne? To šlo po moje lažje, z nogo, veš. Sej dobro zgleda za na kamero, kad takole sakiro tovčeš. Zgledaš tako opasan sam, realno je pa boljš moj z nogo tole, veš. Ajdej. Vijaš. A gre, Martin? Gre. Super. A si pomarkiral naš teritorij? Yeah. Jaz ga bom šel pa tjale na uno stran zdale. Ej, zuni bo spal, zato ka si mi z***o tale kader. Kar pejt, ja, kar pejt. Pa ne vrn se. Ja, daj preveč guri, da ne bo. Da ne bomo vsega naenkrat skuril. Evo, dobili smo eno super idejo, a ne? Ja. Idemo. Tako da se zdaj mentalno pripravljamo na izvedbo. Ja, ne bom pomeditiral. Ja, malo pomeditiri. Malo se predihi, malo Wim Hof dihanja nared. Martin je še najbolj odnesel, a on bo sam posnel. Posneli smo en video za moj TikTok profil, ki ga bom objavil ta teden po moje. Nočem kaj preveč spoilat, tako da imate dve slikci tukaj, da si malo predstavljate, kako je zdaj izgledala, potem boste pa videli celoten video, ki bo objavljen. Noro? Neandertalska poteza je bila tole, ja. Čista neandertalska poteza. Uga čoka, uga čoka, uga čoka, uga čoka, Oh, come on, dude. Evo, napihan si. Ok, evo, bom. Ne treba od zuna, ne? Ne. M***ac. Ne, roke no dat. Koliko je to smešen, ka folk ne zna te blazine napihan. Ja, pa čisto ven je ne zna, ka mu jo da. Ne, ni treba iti na veter. Ej, Martin si je drgat glih tlele, zgladil tla, da je vse ravno, je mislil on tle spet. Zdaj se mu pa ti tle vturil. Tako da zdaj te misel spečt na ognu. Martin je 19. A? Martin je 19, to je res, ti si pa 25. Sorry, Martin. Kaj? Zbacil te. Ja, prav. Zasedil ti je mesto. Brez tvojega vedanja. Da bom po noč zbudil. Lej, tle ima sekiro, ač pa ga. Jaz sem še lačen drgač. Tako ja, ne, obrn si jo prav. To ja, čist do konca. Z nogami izles. Ok, mislim, da si. A ste fix, da se to ne more podreti? 99,9%. Ja? Zadovoljen? Ne, no. Res me fak, mene klostrofobija, klep. Ne more se to podreti, no. Tako zavetje, ko smo ga naredili, se podere samče. Če ni minusa, pol se bo podaril. Zato, ker se bo sneg pač stalil in se bo sesedlo. Tukaj pa ni opcije, da se podere, tako da lahko mirno spiš. Ej, drugač, če se slučajno sesuje, ko sam da vem, komu pol predati tvoj TikTok profil, to je zelo pomemben. Treba neko oporoko narediti, ne? Lega, ne, da je v redu. Kaj nam zdaj še vprasram. Moram pogledati, can in glue fall, ne, ne, to... A, can in glue fall. Pa ta štrikat si zategan, lej. Ne. Zategan si, raba zategan. Evo. Jogen še malo gori, mi da bo bila tam še dokler ne skurva unga. Še ene pol ure po moje, pa prideva. Good luck, kva čem ti reč. Kje se bo redno zeblavam tam. Jonač, sweet dreams, ne? Bejš. Če kaj rabis, proč. Mi da sva tam pa rogno. Oh, krč!
Kako me grabijo, tebe tudi kaj. Ma to po moje zato, ker sem bil tok na mrazu. Ker sem ves čas sedel v tem snegu, ker sem kopil to lukno. Je že skor ugasno, kako krvite. Po novih vej se mi pa tudi ne da tiskat. Tako da bo šla tudi midva spat. Letos lahko se mi ne vidi cape. V glavnem vroče je. Jaz sem sedel kar dol bundo, pa mi samo temle spal. Ko sem drgat skuhal v tej spalni vreči. Glizi. Glizi je že pes avto. V glavnem lahko noč. Lahko noč. Je dobro jutro. Pa kje sta mi? Survivor gang. Ja, survival gang. Evo, jaz držu iglo. Oziroma ta, to zavetje. Čeprav jaz sem bolj malo spal, šel sem še vmes na WC zvečer, pa so mi prsti izmrznel za malo, da ne, mrzlico dobu. Ja, zun je bilo, zunaj so bile kar surove razmere, minus 10 približno. 100%, se na minus 10, vsaj me je ne tako kazal. Zdaj, da te igluji zdržijo, nam vedo za naslednjič, čeprav ste me rabili prepričujeti, a ne. Ja, ene desetkrat me je včer vprašal predne za spoje, si zih, da bo to zdržalo, si zih, pa je šel še na internet gledat. Klostrofobija dela svoje stari. Barno se, druga. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wasted. Ne, pa znaš krpel zlomu. Lepo stop gor. Ajmo. Good to go. Vse smo pospravili. Kam smo zdaj prišli? Na Šmartinca. Do Šmartinskega jezera. Takole ekipca se je ustavila še pri Šmartinskem jezeru, ki se nahaja v okolici Celja. Zdaj smo najdeli en tak zelo zanimiv predel, ker je dejansko še malo leda. Tako da bo malo bolj dramatično vse skup izpadlo. Zdaj pa, vse veste, kva zdaj sledi, ne? Dihalne boje! Ajde, ti smo posnel malo, ne? To je to, let's go! Zdaj tako, lej, kak bo šel not, te bo verjetno zagrabila panika. Začel boš dihat nekontrolirano. Tvoja prva naloga, ko stopiš v vodo, je, da umiriš dihanje, ja? Prej ne smeš iti ven. Ko umiriš dihanje, pa lahko greš ven. Ja? To je challenge, ok? V redu, smo? 3, 4, zdaj. Dihalne vaje. A to je to? To je to? Brsač nimamo, a ne? Tako da, se s flisom klej brišemo. Joki pa šel! Je čaki, moraš še dio za vlog reč, ne? Kaj pa je to? A, dio za vlog. Uživi, sed čujemo. Čau, čau. Evo kamera, man. You did your job great, to je to. Ej, do naslednjič, a ne? Tako. Ej, uživi. Čau, čau. Zdaj pa tole ured spravit, ne? Evo, zdaj grem še par stvari urediti na komp od Anja. Kje pa še? Ja, priden si, priden. Evo, glih se je za laufo. To je to, se vidimo naslednjič. Čau, čau! I just wanna play a game with you. Oh, I just wanna run.